Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cene gledalci. 4. decembra se bomo državljani Republike Slovenije prvič v zgodovini odpravili na predčasne parlamentarne volitve. Čeprav se bo uradna kampanja začela 9. novembra, pa verjetno, kot ste že opazili, neuradna že poteka. Nocoj o tem z nocojšnjim gostom, gospodom Zijadom Bečirovićem. Lepo pozdravljeni. Dobar večer. Ste direktor inštituta IFIMES in opravili ste pravzaprav, bi rekel, eno od prvih raziskav o samih strankah. Morda prvi podatek, na volitve bi po vaši raziskavi odšlo 62,8% državljanov, ne bi pa odšlo 18,7. Vas to preseneča? Prej bi povedal, da je šlo za terensko raziskavo z opravljenim globinskim intervjujem, ki pomeni neposreden stik izkušenega izpraševalca, ki izprašuje posameznika. Rezultat ne preseneča, zaradi tega, ker zadnjih nekaj mesecev je prišlo do izrazite politične polarizacije v državi, velikega nezadovoljstva državljanki in državljanom situacijo v državi in napovedi pojave novih političnih strank oziroma list, kar je dejansko spodbudilo en politički blok do drugega, da mobilizirajo svoje volilce in dejansko gre za zelo življenjska vprašanja o prihodnosti Republike Slovenije in ta interes državljani so pokazali, ker gre neposredno zadeva prav njih. Nam je zanimivo pri tej vaši raziskavi je to, da ste vključili pravzaprav tudi liste. In če nekako pogledava vrstni red. Prva je SDS, se pravi stranka Janeza Janše, 31,2%. Druga pa je lista doktorja Gregorja Viranta. Tretja pa je lista Zorana Jankovića. Vas to preseneča, recimo? Moram mogoče ena opomba, da smo ves čas analizirali, kaj se dogaja glede prihodnjih volitev in smo dali eno znako, če bi se pojavila lista doktora Gregorja Viranta, če bi se pojavila lista Zorana Jankovića, če bi se pojavila lista koprskega župana Bojana Popovića, tako da je to potrebno, da bi gledalci bolje razumeli oziroma da bi bila korektno opravljena in prezentirana sama raziskava. Ne preseneča doktor Virant, zaradi tega, ker ga javnost, predvsem volilci, poznajo kot človeka, ki je 4 leta upravljal, mislim, 4 leta pa pol državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve, potem minister v vladi Janeza Janše za javno upravo. Človek, ki za sabo nima afer, ki je na nek način deloval združevalno in mislim, kar posebej javnost ceni, je glede plačne reforme, zaradi tega, ker ni taktiziral takrat in je to reformo sprejel, čeprav je zaradi te reforme mogoče tudi takratna stranka, s katero je sodeloval, ni zmagala na volitev, ampak dejansko ni taktiziral, kar bi večina politikov taktizirala, ker bi to v bistvu prvo izplačilo po tej novi plačni reformi bilo po volitvah, to se zgodilo pred samimi volitvami, sami vemo, kaj se takrat dogajalo. In mislim, da so ljudje naveličani v Sloveniji glede političnega ekstremizma, ne glede, ali je to levi ali desni in da dejansko potrebuje osebo, ki bo združevala Slovenijo, ki jo bo povezovala in vodila naprej brez ideoloških predznakov, kar zagotovo vsaj raziskava tako kaže, doktor Virant je prepoznavan kao človek, ki bi ga potrdilo znatno število volilk in volilcev. No, ampak recimo zanimivo je, da tako lista doktora Gregorja Viranta kot lista Zorana Jankovića še ni predstavila programa. Pravzaprav anketiranci vprašanje niso vedeli, kakšen je program. Zakaj gre tu po vašem? Ali so pri nas tako, da program ni pomemben, da je bolj pomemben, kdo je predsednik stranke, recimo, kdo jo vodi? Mislim, to je značilnost ne samo v Sloveniji, ampak tudi v celotni regiji, da večina strank nažalost funkcionira kot družba ene osebe in prepoznavnost določene politične opcije ni po političnem programu, ampak po voditelju same politične stranke. No, četrta je stranka SD Boruta Pahorja, 11,9%. To je zdaj vodilna vladna stranka, ki je zmagala na prejšnjih volitev in to je stranka, ki ima svojo infrastrukturo, ima tradicionalno, a zanesljivno volilno telo in zagotovo bo pomemben dejavnik tudi v prihodnje, ampak ne more zagotovo biti zmagovalka prihodnjih volitev. Če bi bile volitve to nedeljo, bi se po tej lestvici uvrstile v parlament še Desus 7,5%, LDS 5,6% in pa nacionalna stranka 5,1%. Zares in ljudska stranka pa bi spadli. Moramo spet zaradi korektnosti same raziskave povedati, da je to opravljeno od 28. septembra do 10. oktobra in da je
volilna kampanja dinamična kategorija in v kampanji lahko stranke izboljšajo ali poslabšajo svoj rezultat, tako da v tem kontekstu tu treba razumeti te rezultate, drugače ne bi imelo smisla in sploh ne bi bilo potrebno za kakšno koli kampanjo. Glede na napovedi, in sami ste sodelovali na okrogli mizi, ki smo jo organizirali za kulisu volilnih kampanj, strokovnjaki za volilne kampanje pravijo, da lahko do 10% točk stranke izboljšajo svoj volilni izid, tako da to bo zagotovo najbolj zanimiva volilna kampanja z največjo negotovostjo in je izvrsna prilika tudi, da mediji na korektan način prezentirajo same volilne programe in da državljanke in državljani oziroma volivke volivci na podlagi korektne predstavitve vseh politične ponudbe izberejo stranko, ki bo, oziroma listo, ki bo vodilo Slovenijo v prihodnja 4 leta. Če se nekako spomniva, ves čas smo poslušali v zadnjih mesecih v slovenskem prostoru, potrebni so novi obrazi. Recimo, ampak na tej listi po tej vaši raziskavi je pa nova stranka TRS, to je stranka gospoda Hanžka, v kateri je tudi Manca Košir, je dobila samo 2,2%. Veste, obstoječi sistem v državi ne onemogoča rekrutiranje novih političnih elit. Sedanje elite zagotovo že zadnjih 20 let držijo svoje pozicije, konzervirano je obstoječe stanje, tako da je zelo težko se prebiti na politično sceno, ker sedanje politične elite zagotovo najdejo nekaj ovir za pojav novih obrazov in v tem kontekstu tudi to treba razumeti in na koncu konca je tudi povezano s kapitalom oziroma z denarnimi sredstvi za izpeljavo same kampanje, čeprav v tem primeru denar ne bo odločujoči pri izbiri samih političnih opcij, kot se recimo spomnimo demokratske stranke, ki ogromno denarja, mislim, da je leta 92 uložila za svojo volilno kampanjo, pa na koncu so postali, mislim, zdi, izven parlamentarna stranka. Greva zdaj k tretjemu vprašanju, to je zelo zanimivo. Kdo bi bil najprimernejši mandatar? Po vaši raziskavi vodi Gregor Virant 25,8, drugi je Janez Janša 24% in pa Pahor z 10,9%. Mislim, da je to tudi pričakovan rezultat, tudi glede same pozicije in politični stranko oziroma list, ki so v prethodnem vprašanju, s tem, da moramo vedeti, da Gregor Virant je bolj združevalan od kakšnega koli drugega politika z desne ali leve politične opcije, tako da močno bo napado osrednje oziroma volilno telo, ki se nahaja na centru in je ta podpora posledica te podpore in ugleda, ki uživa oziroma podpore v samem političnem centru in zaradi tega je v bistvu najbolj zaželena oseba za novega slovenskega mandatarja. No, Gregorju Virantu, kot rečeno, zelo dobro kaže, ampak vendar on še niti nima kandidatov v vseh okrajih, niti še ni zagotovo, da bo lista pravzaprav sploh šla na volitve. Ali bi se lahko poslabšal položaj, recimo, če bi izbral neprave kandidate? To zagotovo, ampak mislim, da v tem primeru ni pomembna sama infrastruktura. Imamo stranke, ki imajo zelo močno infrastrukturo ves čas, ampak so ostale zelo minorne stranke, pa imamo stranke, omenjam tudi stranko, ki ima največ slovenskih županov, ki ima zelo dobro infrastrukturo po vseh mestih, krajih, okrajih, ampak dejansko je minorna politična stranka. Tako mislim, da je tu zelo pomembna moč idej in sam posameznik oziroma skupina, ki bo predstavljala politično stranko oziroma politično opcijo in mislim, da v tem primeru vsaka stranka oziroma vsaka politična lista bo izbrala nekaj posameznikov, ki bodo pritegnili pozornost volilcev, ampak predvsem je najbolj pomemben lider oziroma voditelj posamezne politične stranke oziroma liste. No, če še ostanava pri mandatarju, recimo zanimivo je nobeden od teh naštetih, se pravi ne gospod Janša, Pahor, Virant, Janković, nihče ni primeren, pravzaprav meni 10%, 17 pa pravi ne vem. Ljudje so razočarani v politiko, v politična dogajanja glede aktualne koalicije v vladi, v državnem zboru, slabe življenjske razmere v državi so največji razlog, da so ljudje dobesedno razočarani v javno sceno oziroma politična dogajanja in zaradi tega išče v bistvu rešitelja Slovenije, ki bo po volitvah Slovenijo peljo naprej. Dobro, predlagam, da na tem mestu narediva kratek predah, nadaljujeva takoj po glasih.